kaj več. Srama ni, daj pa več. Daj, kaj pa bomo že pa. Ej, Matej, zdaj pa rukavice dobi. Kaj to išlo? Boš? A ja, to ja. Zimit sport. Polomi, zimit sport. Šport, ja, šport. Ja. Pauza, nisem prvak, sem pa junak. Sem, da ste se odrežili, kaj je po številu. To pa zdaj bilo v redu, kar se nas tiče. Zvočene pa je brita, pa bo to pametno. Tako da naslednje let upam, da se boste odzvali v podobnem številu. Ne bomo pa kaj preveč komplicirali, bomo kar začeli najprej s tretjim mestom. Glavno tretje mesto na drugo sračo turnirjev, ekipa Luften. Bravo. Pet cela. Bravo, Lufteri. Pokaž pokalček. Pa ga imamo. Te 20 dobimo pa še tako jedno, ne? Ja, no, 5 poslov več. Nekaj narje. A to dobil vsak, ali? Ej, snimam se. Aj, pa, Zdaj bomo pa še tri nagrade.
Še eno veselo.